Na začetku se moramo zavedati, da problemi, ki so jih mladi pač izkusili tekom korona krize, niso izolirani problemi, ampak so problemi, ki izhajajo iz tega, kakšni smo kot družba. Torej, zavedati se moramo, da številni mladi, torej ob študiju, da morajo delati, da si sploh lahko privoščijo streho nad glavo, da so naprimer mnogi zaradi vladnih ukrepov oziroma ostali brez strehe nad glavo, da so bili deložirani iz, naprimer iz študentskih domov. In vse to je pustilo torej, te mlade v neki hudi stiski. Ampak te stiske niti ne morejo reševati, ker imamo v Sloveniji naprimer hudo pomankanje kliničnih psihologov, ki so edina oblika psihologov, ki jih naprimer financira zdravstveno zavarovanje. Pomankanje imamo seveda zato, ker je specializacija v tej smeri ne odraža potreb družbe. Mladi morajo čakati na obravnavo po pol leta, po eno leto in v tem času naprimer lahko že opustijo študij in to so posledice, ki bodo trpeli celo življenje. Torej, zato moramo ta problem reševati kot družba.